Dravinja je tudi zaradi slabega jesenskega dela tekmovanja spomladanski del ligaškega tekmovanja v drugi slovenski nogometni ligi vstopila prenovljena. Poleg kadrovskih sprememb v ekipi je prav gotovo sprememba na trenerskem stolu tista, ki je najodgovornejša. Mesto trenerja je od Roberta Pevnika prevzel Simon Sešlar, nekdani slovenski reprezentant z mednarodnimi igralskimi izkušnjami. Po funkciji športnega direktorja Olimpije bo svojo trenersko kariero nadaljeval v Dravinji v drugi slovenski nogometni ligi. Ekipa je doživela nekaj sprememb v igralski zasedbi. Matjaž Kek, Kristijan Kraus, Nejc Stres in vratar Matej Radan bodo poskušali dodati manjkajoče, da bi moštvo iz konic rešili pred izpadom iz lige. Na prvi tekmi na Dobu proti Rolteku 17. marca ni bilo pričakovati uspeha. Dravinja je izgubila s 3-0, večja pričakovanja pa so bila v nedeljo 24. marca na domačem igrišču, ko je v goste prišlo moštvo šampiona iz Celja, ki je po rezultatih jesenskega dela mnogo bliže domači ekipi. Žal domačinom ni uspelo izpleniti na tekmi več kot točko, glede na prikazano igro tudi 3 točke niso bile prav daleč. Prvi so strel na gol poskusili domači igralci. 4. minuta, podaja Hribernika strani, žoga do Štanteta, ki nastrelja vratarja gostov Čeretnika. Minuto kasneje ponovno zapreti Dravinja, tokrat po prekršku z prostega strela, poskus Čandra, Čeretnik ponovno, če tudi z veliko sreče uspešno ohrani gol nedotaknjen. Začetna razigranost napadu je botrovala nespretnemu posredovanju domače obrambe. V 8. minuti gol za goste doseže Tora. 11. minuta, strani tokrat Černec do Čandra, ki poskuša z okoli 6 metrov, žal nenatančen udarec, vratar gostov Čeretnik ponovno uspešen. V 13. minuti ponovno priložnost za goste, z okoli 25 metrov poskuša strelec prvega gola Tora, tokrat se izkaže tudi domači vratar Radan. 22. minuta je ogrela domače gledalce, žoga strani, Gosak do Čandra, ta z okoli 8 metrov pošle žogo mimo vratnice gostov. V 26. minuti prosti strel za Dravinjo, z 30 metrov Kek, lepa obramba Čeretnika, ki izbije žogo v stranski kot. Kot izvaja Kek, za izenačenje po zmedi v kazenskem prostoru gostov poskrbi Drašković. Zadnja minuta prvega polčasa postreže še z eno priložnost za Dravinjo. Prosti strel z roba kazenskega prostora izvaja Kek, vratnica reši goste pred rezultatskim zaostankom o polčasu. Drugi polčas so uspešno pričeli nogometaši Dravinje. V 55. minuti ponovno strel Čandra z roba kazenskega prostora. Čeretnik zanesljiv. 59. minuta, stranski aut izvaja Čander, žoga do Hribernika, ki uspe prodreti v kazenski prostor gostov. Strel z okoli 3 metrov, gostujoča obramba uspešno. V 63. minuti ponovno Dravinja, prosti strel za Gosaka, Čeretnik uspešno izbija v polje. 65. minuta ponovno Kek, strel za 20 metrov, Čeretnik zanesljiv v obrambi svojega gola. 2 minuti kasneje poskuša Gosak, Čeretnik tudi tokrat zanesljivo. V 72. minuti so do priložnosti prišli gostje. Strel Đuranovića z roba kazenskega prostora, žoga na srečo domačega vratarja Radana tik mimo vratnice. 76. minuta postreže po izjemnem strelu z okoli 12 metrov z odličnim posredovanjem domačega vratarja Radana. Rezultat ostane 1-1. Minuto kasneje lepa priložnost za Čakša, žal mimo vratnice gostov. Ob izteku srečanja še 2 priložnosti za domače, vendar obakrat žal preveč nenatančno. V 81. minuti strel Nagliča, žoga mimo vratnice. V 88. minuti pa zleti žoga preko preče k gostujočega vratarja Čeretnika. Tekmo na Dobravi se je ogledalo okoli 100 gledalcev. Glavni sodnik Žnidaršič je pokazal 9 rumenih kartonov. 4 igralcev Dravinje, 5 pa gostujočim nogometašem iz Celja. Rdeči karton si je že po prejetem rumenem kartonu prislužil Krisli z ekipe šampiona, ki je posledično končala tekmo z igralcem manj. Do konca tekmovanja je še 10 krogov, v katerih mora Dravinja nadoknaditi zaostanek 10 točk, ki jih loči od mest, ki ohranjajo možnost obstanka v drugi ligi. Ekipa nujno potrebuje zmage na domačem igrišču in se mora izogibati porazom proti konkurenčnim ekipom iz dna lestvice. Vodstvo kluba, ki je razširilo tudi upravni odbor in posledično prevetrilo tudi ta organ, se nadeja pozitivne energije, ki jo je prinesla menjava na trenerskem stolčku. Potrebno pa bo tudi nekaj sreče, ki je ekipi slovenskih konic stala ob strani že v prejšnji sezoni
in jo nenadejano rešila pred izpadom in selitvijo v nižji rang tekmovanja.